svojo obamo križake. Pa niso bile poimenovane potem, da bi tukaj reševali križake, vendar so bile poimenovane potem, ker so tukaj 30 soletov živeli nemški viteški red, poimenovani križniki. Križake je bilo potrebno po drugi svetovni vojni pošteno obnoviti. Vse skupaj je poskrbel naš prijatelj Jože Plečnik. On si je želel, da bi tukaj domovalo letno gledališče in res, še danes je tukaj festival Ljubljana in srednja šola za oblikovanje ter fotografijo. Zanimiv pa je način, s katerim je Plečnik oblikoval fasado. Meni osebno pa je najbolj všeč tale napis: "Zanimiv si, le tvoje delo za tvoj spomin." In res je, Plečnik tukaj pustil velik pečat. Zato, da si križanke tudi sami enkrat ogledate, ker so res neverjetne. Tako sem jih tudi sama obiskal, ko sem šla z mami na koncert v Abad in Ljudsko tudi. Mama mia! You're a go again! Mama! I cannot resist you! Mama!